Evo, se lahko kar začnemo. Danes na Gregorjevo se mi je odvalil velik kamen od srca, ko smo dobili sodbo Evropskega sodišča za človekove pravice iz Strasbourga, ampak to vas bo verjetno zanimalo v nadaljevanju. Za začetek pa tisto, čemur je današnja tiskovka namenjena. Boste naredili še vi kak uvod ali ni potrebe? Predvidene spremembe zakona o lokalni samoupravi, potem pa, kot je že minister povedal, bo dokumentiral oziroma se odzval tudi na današnjo sodbo Evropskega sodišča, potem pa seveda tudi bo na voljo za vaše vprašanje. Hvala lepa. Torej, glavna novost zakona o lokalni samoupravi, ki smo že dolgo časa napovedovali, je možnost odpoklica župana. To je ideja, ki je nastajala že v času ustajniškega gibanja, oziroma je ideja ustajniškega gibanja in je tudi eden od 15 predlogov Komisije za preprečevanje korupcije, odhajajočega senata te komisije in smo mi zapisali tudi v koalicijsko pogodbo in jo sedaj implementiramo za novelo zakona o lokalni samoupravi. Potem pa zakon prinaša še nekaj drugih sprememb, ki so vse usmerjene v racionalizacijo lokalne samouprave. Konkretno prinaša odločitev, da bodo župani v občinah do 5000 prebivalcev svojo župansko funkcijo opravljali nepoklicno in da bodo lahko poklicni samo župani v občinah nad 5000 prebivalci. Zakon prinaša tudi spremembe glede podžupanov. Danes je tako, da imajo občine lahko poljubno število podžupanov, in da zakon celo zapoveduje, da mora vsaka občina imeti podžupana. Novi zakon bo določil, da ima, torej da ni nujno, da ima občina podžupana, da je to stvar občinskega statuta, torej da se v občinskem statutu določi, ali občina ima podžupana ali ne, in tudi določil največje dovoljeno število podžupanov. V občinah do 10.000 prebivalcev največ eden, od 10 do 100 tisoč največ dva in nad 100 tisoč prebivalcev največ trije podžupani. Ključna sprememba se pa seveda nanaša na odpoklic župana. Vemo, da so župani v tej državi med najbolj zaščitenimi funkcionarji in da jih nihče praktično ne more klicati na odgovornost. Glede na to, da so volivci tisti, ki jih neposredno postavijo, je tudi edino logično, da župani volivcem odgovarjajo in da imajo volivci možnost, da župana odpokličajo oziroma razrešijo z njegove funkcije. In tako je sprememba zakona zastavljena. Konkretno, postopek zgleda tako, da v prvi fazi najmanj 2% volivcev, ki so glasovali v prvem krogu županskih volitev, poda pobudo. S tem se zadeva začne. V drugi fazi se zbirajo overjeni podpisi za zahtevo za razrešitev župana. Tukaj je določen prag, koliko teh podpisov mora biti. Ta prag je od 10 do 30% tistih, ki so glasovali v prvem krogu, odvisno od velikosti občine. Konkretno, v manjših občinah, torej v občinah do 5000 prebivalcev, se mora zbrati 30%, recimo, če ima občina, ne vem, 3000 prebivalcev, to pomeni, da to pomeni, ali pa 2000 prebivalcev, se mora zbrati 600 overjenih podpisov, v največjih občinah nad 100 tisoč prebivalci pa zadošča 10%. Torej, ti pragovi so postavljeni zato, da se ne bi ta možnost uporabljala kot neka, kot zloraba, da se ne bi zlorabljala, torej da se ne bi uporabljala za politične igrce, strani lokalne opozicije in podobno. In če so ti podpisi pod zahtevo zbrani, potem se razpiše glasovanje. Glasovanja se mora udeležiti najmanj 90% od števila volivcev, ki so glasovali v prvem krogu županskih volitev. In če se na tem glasovanju večina tistih, ki so glasovali, odloči za odpoklic, potem je župan razrešen in pride seveda do predčasnih županskih volitev. Tako je ta rešitev zastavljena. Danes smo rešitev že predstavili reprezentativnim združenjem občin
njihov predlog je, da razmislimo o tem, da bi v primeru razrešitve župana hkrati razpustili tudi občinski svet, da bi se torej celotna občinska struktura postavila na novo. Izhajajo recimo iz mariborskega primera, ne, kjer se vidi, da po izvolitvi novega župana pride do blokad, ker je večina v občinskem svetu še vedno tista stara večina. In o tej ideji bomo zelo resno razmislili, sam mislim, da je utemeljena in da bi jo kazalo v zakon zapisati. Torej, če je župan razrešen, da se hkrati razpusti tudi občinski svet in se potem oboje volitve opravijo skupaj. Torej, še enkrat, bistvo te ureditve je, da če se zbere zadostno število podpisov pod zahtevo za odpoklic župana, se izvede glasovanje vseh volivcev v občini. Glasovanje je veljavno, če se ga udeleži najmanj 90% od števila volivcev, ki so glasovali v prvem krogu županskih volitev, in če je večina za odpoklic župana, potem je župan razrešen. S tem v bistvu volivcem omogočamo, da v situacijah, ko jim prekipi zaradi slabega funkcioniranja župana, da poprimejo za pero namesto za granitno kocko, kot smo imeli priložnost videti. To je v bistvu vse z moje strani. Če je kakšno vprašanje na to temo, izvolite, sicer pa potem verjetno še kakšna druga vprašanja. Opač, mislim, da je treba zelo resno razmisliti tudi o možnosti odpoklica poslanca. O tem smo se že večkrat posvetovali z ustavnopravnimi strokovnjaki. Zaradi zelo kompliciranega volilnega sistema, ki ga imamo v Sloveniji, je to nekoliko težje, ker po zdajšnjem volilnem sistemu pravzaprav sploh ni točno jasno, kateri volivci so določenega poslanca izvolili. Bomo pa delali tudi v to smer. Ja, udeležiti se, tega glasovanja se mora udeležiti najmanj 90% števila volivcev, ki so glasovali v prvem krogu. To je ne nujno čisto isti volivci, ampak 90% od tistega števila. Ne, če se, ne vem... mislim, da je tam nekje med 30 in 40%. Zakon predvideva tudi te spremembe, vendar o teh danes še ne bi govoril, ker v tem delu zakon ni še koalicijsko usklajen. Kar se tiče odpoklica župana, smo to že koalicijsko uskladili, torej govorimo o rešitvi, ki je bolj ali manj gotovo dejstvo, a ne, do tega bo prišlo. Mi bomo zdaj zakon objavili še na portalu e-demokracija in v roku 2 tednov ga bomo predložili v vladno proceduro, tako da bo postopek stekel hitro. V tistem delu pa O tistem delu se bomo pa še usklajevali. Smo se. Jaz sem jim predstavil tudi tiste rešitve, ne želim pa o njih javno govoriti, dokler ni zadeva res do te mere politično usklajena, da bo imel neko garancijo, da bo prišla skozi v državnem zboru. Je pa seveda ideja, da bi se zmanjšalo število članov občinskih svetov, generalno. Tako je. Seveda, osnovna ideja je, da bi zakon sprejeli še pred lokalnimi volitvami, pred razpisom lokalnih volitev, tako da so pravila igre znana, takrat, ko se bo šlo na volitve in da bo to že veljalo v novem županskem mandatu. Tako recimo v takšnih primerih, ko je kar nekaj poznamo iz Slovenije, ko se ve, da je župan baraba brez primere, ne vem, ohoho, kršitev, ampak ima pa ljudi čisto za sabost. To s tem, da se tega župana razreši, se s tem zakonom ni nabilo nič. To je pa druga zgodba. Ne? Druga stvar, ki jo bomo pripravili v kontekstu sprememb zakona o integriteti in preprečevanju korupcije, pa je neka generalna določba, da vsakemu funkcionarju, županu, poslancu, ministru, komorkoli, preneha funkcija, če je pravnomočno obsojen za katerokoli kaznivo dejanje. Zakon predvideva kakršnokoli časovni okvir, v katerem bi lahko volivci, sploh
sploh začeli s to pobudo. Sprašujem stališča, kaj ste, imamo občine, kjer so zelo, volivci zelo razdeljeni mm-hmm. in drugim, en kandidat je izvoljen, kaj če podporniki drugega kandidata takoj začnejo zbirati podpise. Ja. Podpise, da ta, ta ja. Ja, časovne omejitve so, ta zahteva se ne more vložiti 6 mesecev po izvedenih volitvah in glasovanja ne more biti manj kot 6 mesecev pred novimi rednimi lokalnimi volitvami. Pa še nekaj, s to povezavo med županom in občinskim svetom bi lahko dosegli tudi to, ne, oziroma bi lahko tudi preprečevali zlorabe, ker bi tisti, ki recimo ostanejo v manjšini v občinskem svetu, vedeli, da če želijo zaradi nekih političnih igr zrušiti župana, da bo tudi njim kot svetnikom funkcija prenehala. Tako da to je res inštrument, ki naj bi bil v rokah ljudi, volivcev, občank in občanov v neki občini. Če ni več vprašanj na temo zakona? Mati, kako napreduje torej, ta akcijski načrt za pripravo etičnega kodeksa za ministrstva in za pravne funkcionarje? Torej, bo to del te zakonske rešitve ali bo to posebej urejeno? Akcijski načrt? Tako, govorili ste, da bi bilo dobro pripraviti etični kodeks. Etični kodeks, ja. No, akcijski načrt za 15 ukrepov, ki jih je predlagala KPK, je vlada že sprejela in eden od teh ukrepov je tudi etični kodeks. To je eden od 6 ali 7 ukrepov, za katere je zadolženo Ministrstvo za notranje zadeve. Mi se bomo tega lotili, mi bomo naših tiste ukrepe, ki so vezani na MNZ, sigurno realizirali. Enega smo pa že, to je novela zakona o dostopu do informacij javnega značaja. Drugi od naših je pa prav ta odpoklic župana, o katerem danes govorim. Kodeks bomo začeli pripravljati, verjetno bomo vzeli kak tu izgled in ga, bi rekel, prilagodili slovenskim razmeram. Omeni ste ravno novelo zakona o dostopu do informacij javnega značaja. Vemo, da ni bil izglasovan amandma, ki bi se tudi na slabe terjatve, ki so še na banko postale, razširjeno, ampak izid je bil zelo tesen in nekaterih opozicijskih poslancev ni bilo v dvorani. Boste predlagali ponovno spremembo, da bi se to izglasovalo, ali bi se čakali? Ja. No, najprej z novelo ZDIJZ, rekel sem, dosegel 95% ciljev, ki sem jih s to novelo zasledoval. Ne, ostalo je še to vprašanje slabih kreditov, ki niso bili prenešeni na slabo banko. Moje trdno prepričanje je, da mora veljati ista logika, torej, če smo se odločili za obelodanjanje slabih kreditov, ki so zvrtali bančno luknjo, potem mora to veljati tako za tiste, ki so bili prenešeni, kot za tiste, ki ostajajo na bankah, ker se lahko pojavi zanimivo vprašanje, ne, po kakšnih kriterijih so bili krediti prenešeni in zakaj so določeni ostali na teh bankah. To so stvari, ki jih imamo davkoplačevalci pravico vedeti, ne, ker tudi pokrivamo to bančno luknjo iz svojih žepov. Zdaj, poslanska skupina Državljanske liste bo vložila novelo zakona, tako ko bo ta zakon stopil v veljavo, ki bo šla spet v to smer, da se razširi javnost tudi na kredite, ki ostajajo na bankah in prepričan sem, da bo ta novela dobila večino. Našli smo pa tudi odgovor na edini v bistvu očitek, ne, tej rešitvi, češ da spravlja v slabši konkurenčni položaj slovenske banke. Lahko naredimo tako, da bi ta javnost veljala za vse slabe kredite, ki so nastali doslej, ne, tako da bi bili bodoči komitenti, lahko, da bi lahko zaupali bančni tajnosti v celoti, ne, za nazaj bi pa vse stvari pokazali. Se pravi, še tisti edini argument, ki je bil odpade. Zdaj, s tem, imam še eno vprašanje. Kaj je bilo po vašem mnenju vodilo tisti, ki so glasovali proti vašem amandmaju? Ne bi želel špekulirati, ampak v javnosti se ustvarja nek slab vtis, ne, da se želi tukaj nekaj prikrivati. V tej bančni zgodbi je treba zelo jasno povedati, da nimamo kaj prikrivati in da ničesar ne smemo prikrivati, da morajo te stvari postati javne. Skupnemu kandidatu, ki naj bi ga
Državljanski listi smo bili naklonjeni ideji o skupni listi liberalne sredine na evropskih volitvah. Seveda smo pa vsi stavili ravno na komisarja Potočnika. Mislim, da je s to njegovo odločitvijo, da ne gre na evropske volitve, možnost oblikovanja skupne liste relativno majhna. Izbrisane, ja. Torej, sodbo smo seveda dobili danes in v celoti je ni bilo mogoče še prebrati, ampak vendarle toliko smo jo pa že preleteli, da smo ocenili glavne elemente in kaj ta sodba za nas pomeni. Torej, lahko rečem, da smo sodbo zelo zadovoljni, zato sem rekel na začetku, da se mi je na Gregorjevo odvalil velik kamen od srca. Zakaj smo zadovoljni? Zato, ker je po našem trdnem prepričanju ta sodba potrditev, da smo v tej politično in pravno zelo, zelo zapleteni zadevi ubrali pravo pot. Namreč sodišče je potrdilo, da je pavšalna odškodnina ustrezna rešitev. Da je pavšalna odškodnina za materialno in imaterialno, za premožensko in nepremožensko škodo skupaj ustrezna rešitev. To je bila pa ena od najbolj osporavanih zadev tukaj doma v Sloveniji. Sodišče je tudi reklo, da ima država določeno diskrecijsko pravico, margin of appreciation, pri določanju višine odškodnine. To je tudi tisto, kar smo mi ves čas trdili. In kar je zanimivo, ne, sodišče je tudi samo se odločilo za pavšal in priznalo izbrisanim po 150 evrov na mesec, s tem, da samo od junija 94, če to je zanimivo. Ne, sodišče je to odškodnino priznalo samo od takrat, od tistega datuma, ko je v Sloveniji začela veljati Evropska konvencija o človekovih pravicah. Ne, mi pa to priznavamo, ta pavšal priznavamo od dneva izbrisa, ko so bili ljudje izbrisani. Zanimivo je, da je ta pavšal, ta odškodnina, ki jo je dosodilo Evropsko sodišče, točno enaka najvišji možni odškodnini, ki jo lahko izbrisani dobi po naši odškodninski schemi. Zbro 150 evrov, ne? 50 evrov pavšal in potem trikratnik v sodnem sporu. Torej, kar na nekaj mestih v sodbi sodišče neposredno ali posredno ugotavlja, da je naša odškodninska schema ustrezna, seveda formalno dokončno odločitev o tem bo pa sprejel odbor ministrov v Štrasburu. Še to razberemo iz sodbe, da bo glede pritožb, ki so še pending, torej ki še stojijo pred Evropskim sodiščem za človekove pravice, da bo sodišče zaenkrat o njih ne bo odločalo, da bo spremljalo, ali v Sloveniji pridno izvajamo odškodninsko schemo, torej zakon, ki smo ga sprejeli, in če bomo implementirali zadeve tako, kot je treba, potem lahko upravičeno pričakujemo, da bodo ostale pritožbe zavrnjene oziroma, da jih sodišče ne bo obravnavalo. Tako da v tem smislu je to natanko tisto, kar smo pričakovali. Ne. Tudi razmer je med odškodnino dosojeno v Štrasburu in odškodnino po naši schemi je izrazito ustrezno. Ne. Recimo, če zdaj se štejemo tisto, kar so jim dosodili za materialno in imaterialno škodo, je to približno 230 evrov na mesec izbrisa. Ne. Slovenska odškodninska schema dopušča 150 evrov, torej daje maksimum 150 evrov na mesec izbrisa in ta razlika je zanesljiva v okviru te margin of appreciation, ki jo sodišče dopušča. Tako da lahko bi rekel, prosim? Je več, ne? 150 vizavi 230. Precej več kot 50%. Tu nekje, prosim? Ne. Ja, lejte, ko smo v Štrasburu iskali seveda tudi neformalne informacije med tankašnjimi pravniki, je bila nekaka splošna ocena, da bo naša odškodninska schema primerna, če bomo ulovili nekje okrog 50-60% tiste odškodnine, ki bi jo dosojal Štrasbur, to smo očitno ujeli, torej je zadeva ustrezna. Ne. Tako da mislim, da je to najboljši odgovor. Pri te zgodbi izbrisanih smo bili med dvema ognema. Ne. Na eni strani sami izbrisani, ki so trdili, da dajemo premalo, na drugi strani opozicija, ki je trdila, da dajemo preveč.
Mi smo zbrali tukaj nek uravnotežen pristop in sodišče je zdaj potrdilo, da je točno to tisto, kar je najboljše. Ne? Nihče nam ne more več očitati, da smo dali preveč, ker je očitno, da bi v Strasburu dobivali več. Po drugi strani nam pa tudi nihče ne more očitati, da smo dali, da dajemo premalo, ker je sodišče potrdilo primernost odškodninske sheme. Naj vas spomnim, da so izbrisani, ko smo se začeli z njimi pogajati, izhajali iz izhodišča 260 evrov na mesec izbrisa, kot začetek, čisti začetek, potem se pa pogovarjamo o vsem naprej. Ne? Tako da tu je očitno, da so ciljali previsoko. Tako da zgodba o izbrisanih je zdaj v veliki meri zaprta. Jaz sicer dopuščam še možnost, da bodo potrebne kje kakšne korekture, ne zlasti bomo morali preučiti vprašanje glede otrok izbrisanih, ki jih sodba omenja. Lahko, da se zastavi tudi pred našim ustavnim sodiščem vprašanje primernosti statusnega zakona, tako da kakšne malenkosti morda še, v grobem je pa zgodba zaprta. Ja, za izbrisanje to pomeni, da imajo v Sloveniji pravico, ko se bo zakon začel uporabljati, točen datum pa je 18. juni, da imajo s tistim dnem možnost vložiti zahteve za pavšal, da bodo dobili zelo, zelo hitro, v hitrem in enostavnem postopku ta pavšal, to je 50 evrov na mesec izbrisa, kar pomeni 600 evrov na leto izbrisa oziroma največ 12 tisoč in da se bodo potem lahko takoj podali tudi na sodišče, kjer bodo morali pa potem seveda z dokumentacijo dokazovati škodo, ki jim je nastala in bodo lahko dobili trikratnik tega zneska. Tako bo stvar tekla naprej. Tako je pa s temi, ki so dobro v Strasbourg dobili, kdaj bodo dobili to izplačano? V najkrajšem možnem času. Yeah. Da, torej tu sploh ni nobenega vprašanja, to bo realizirano. Ne? Tu pa je sodišče določilo 350. Torej, vse je boljše za te ljudi, kot pa če bi tožili, ker so prepričani, če bi tožili v Sloveniji, ne bi dobili tako tožbe. No, tudi jaz sem prepričan, da če bi zadevo prepustili Strasburu in če je sami ne bi doma rešili, da bi v Strasburu izbrisani dobivali više odškodnine. To je res, to drži. Ne? Odškodnine v Sloveniji bodo, ko bom rekel, nekje na nivoju 50-70% tistega, kar bi dobivali v Strasburu. Ampak to pa je ravno v mejah te diskrecijske pravice, ki jo Evropsko sodišče nam priznava. Margin of appreciation. Posebej bi vas opozoril, če boste brali to sodbo, bi jaz posebej opozoril na točke 139, 140, 141, torej pa tja do 144, ne? Torej sodišče posebej poudarja princip subsidiarnosti, torej da imajo sedaj pravico uveljavljati odškodnino doma v Sloveniji in da zato, torej to je mogoče razumeti, da je ne bodo mogli uveljavljati v Strasburu in da je višina odškodnine oziroma da so zneski odškodnine, ki se določijo na nacionalni ravni drugim prizadetim osebam, torej teh razen tem šestim, v kontekstu splošnih ukrepov at the discretion of the respondent state. Seveda je treba pri tem upoštevati nekatere že prej sprejete judikate Evropskega sodišča, se pravi, ne bi smeli v Sloveniji sprejeti neke popolnoma nerazumno nizke višine, ampak naša je pa razumna in bo stala, sigurno. To je zdaj pa res zelo jasno, ne? Nina, še kaj za dodati? Ja, mogoče samo en stavek, kar se tiče teh 150 evrov. Ja, se upravičujem. Kar se tiče teh 150 evrov, kot je minister podaril iz sodbe, jasno izhaja, da v bistvu gre za določitev pavšala strani Evropskega sodišča za človekove pravice in da se dejansko tiste zahtevki, ki se nanašajo, torej za teh šest pritožnikov, ki so se nanašali na subvencijo najemnine, na izpad dohodka, na pokojninske prispevke, niso bili dosojeni. Torej, to je bilo vse zavrneno. Ne? Ta pavšal je v bistvu ocena sodišča glede socialnih transferjev, ki niso torej v višini 260 evrov, kot so izbrisani zahtevali. Ne?
Torej gre za čisti pavšal, kot odmiro. Tudi bolj odvisna ta razlika, ali pač ti na sodišče dobili trikratnik, ali bo dobili pač pavšal. Če vse to odpade, s čem bolj... To je njihova odločitev, njihova ocena, to se ne izključuje. Ne? Mi smo v neki fazi razmišljali tudi o tem, da bi bila to alternativa, ampak smo pa ocenili, da to ne bi bilo fair, ne? Ker bi jih spravili v nek hazard, tako da lahko najprej dobijo pavšal in potem, če želijo lahko z dokaznimi sredstvi, torej listinami, pričami in tako naprej, pa pred sodiščem v civilnem postopku dokazujejo škodo. Konkretno, ti se pa zelo individualizirana obravnava, case by case, ne, od primera do primera. Moram reči, da smo ta ideja, ne, skupnega pavšala, se niti ne spomnim čistočno, je bila moja osebno ali ni bila, ampak jaz sem jo od samega začetka zagovarjal, pa so mnogi usporavali. Ne. So rekli, da ne smemo mešati premoženske in nepremoženske škode in to je pa pomembno priznanje sodišča, da je to v redu, ne, da je ta odškodninska schema na tak način dobro postavljena. Torej, skoraj, če bi se malo pošalil, bi rekel, da je Evropsko sodišče za človekove pravice tako rekoč odločilo po naši odškodninski schemi, po našem zakonu. Hvala. Ok, naslednje.